Moj Henrik favorit, precej bolj hujša kot tvoja Maja. Brez zamere, če smo že pri tem. Ali je trenutek molka? A to si zdaj pripravljal, koliko daj se spripravljal? Ne, spontano se je zgodilo. A ste to vi zrežirali slučajen? Pa oba skrb pred mena, kaj? Ne, a res hočete vojno pred men? Ne, to pa tvoj ne. Tvoj Henrik, Maja je manj vedna, kukor Henrik. Če bi bila Maja v mojih rokah, bi jaz tvojega Henrika z vam vsem pojedl. Torej ti praviš, da bi z Maje lahko naredil srnico? Definitivno. Ne srnico, košuto, pa siguren. Tako, evo, dobro. Da nam pretiral. Dobre. Jaz pa iz Henrika. Ti pa iz Henrika modela več kot novoletno smrekco ne moraš narediti. Iz Henrika modela za Calvin Klein. Ja. Pač tako, pač take lepe poteze obraža. No, to so drzne napovedi naših trenerjev. Lahko bi bil, če jo kdaj naredil Nodija, ja. A ne? A veš, unkaj, gospod Majavko, a ne? Ja. To! To bi ga lahko uprezalil. Ja. Za začetek bi lahko iz mene naredil J-Lo. Za začetek. A pa Jessie J? Jessie J. Ja, če sam nekaj moramo stole... Zritijo narediti. Imam ja. Že ogledane hlače, ki ti ritkar samo naredijo. Ali pa botok, če ne drugo. Ne, imam hlače že. Naslednjič prijem v teh hlačah, oziroma naslednji teden. Jan